Trgovina Bobenček, največja glasbena trgovina na Dolenjskem, spletno prodajo bobenček.com objavlja akcijske cene vseh glasbil. Ekskluzivni zastopnik legendarne ameriške blagovne znamke Fender z ogromno zalogo inštrumentov za glasbene šole vabi v svojo trgovino na Muzejski ulici 4 v Novem mestu. V okviru podjetja Mesto zvoka profesionalno ozvočujejo prireditve po konkurenčnih cenah. Pokličite 07 337 9960 ali obiščite bobenček.com.